Skupim pozdrav. Jaz sem zdrav, ne. Ne smem. Zdaj sem Blaž. Ja, ne. Blaž, kaj povedal? Zdravo, mamčine. Repetitori so zdaj tudi na Munliju, ne? Ja, zdrav, repetitor. Pozdravljeni. Super, da ste del založbe Munli Records. Daj, šele boste videli, kaj se vam odkrati. Ja, no, ja, lej. Naše izkušnje z rock'n'rollom so zdaj čist drugačne. Zdaj se začnejo ženske koka narne. Zdaj to, to je tretji rajh, to je to. To je to, kar ste skozi iskali. Morajo na kaj paziti? Ne, ne, v bistvu ne, le. Gospod, gospod Munli poskrbi dejansko za vse, tako da. Ni panike za nič, lej. Hudo. Pa en tako priporočljiv pozdrav iz Slovenije. Ja, ja, ja. A sam lobi vam več pil, no, to. Kaj? Več pil? Lobi lahko več pil, ja. Več pil, ne več pilov. Ja, več pil, več dost. Zdaj bomo imeli možnost več pit. Ja. Predvsem to. Ja. Predvsem jebe to. Špile, ne? Jebe špile. Tako da dobrodošli nam bratje in yes. Sestre. Da. Pa še 25. maja, ne? Ja. Dan mladosti, ja, ja, točno tako. A zašli ti tudi na grob, pizda? To je šel, kaj ne, jaz sem v piknik. Ja. Ja, što Munli dela, to Munli dela, piknike. Na mene sem še slišal, da so na piknik. Ja, pizda. Ti še kaj povedali? Ne. Dost imajo, ne? Ja. Vse bo sami.